Aladinova svetilka. V daljni deželi na Jutrovem je živel mladenič po imenu Aladin. Z materjo je prebival v majhni revni hišici. Oba sta živela od tega, kar je mati zaslužila s pranjem perila za bogate sosede. Mati je Aladina nenehno prosila, naj se loti kakšnega poštenega dela, vendar je ta ni poslušal. Slabo družbo se je potepal po ulicah in zapravil še tisto malo denarja, ki ga je mati s trudom zaslužila. Aladin se je tako nekega dne spet brezdelno potikal po cesti, ko je nenadoma stopil pred njega bradati tujec in ga objel. Pozdravljen, Aladin! Ali me ne poznaš? Jaz sem tvoj stric iz daljne dežele. Prišel sem obiskat tebe in tvojo mater. Še preden je Aladin mogel kaj odgovoriti, mu je neznanec v roke potisnil mošnjo zlatnikov. Mu rekel, da se bo naslednji dan oglasil pri materi in izginil. Neznanec pa ni bil nihče drug kot hudobni čarovnik, ki je že dolgo časa opazoval Aladina in sklenil, da bo njegovo malopridnost obrnil v svojo korist. Aladinova mati še nikoli ni slišala za kakega daljnega sorodnika, vendar je čarovnika naslednji dan ljubeznivo sprejela in ga pogostila. Sorodniku ni skrivala skrbi zaradi svojega sina. Dragi moj sorodnik, konec me bo od skrbi zaradi mojega Aladina. Vse dni preživi v brezdelju in bojim se, da je padel slabo družbo. To bodo še sitnosti. Potolaži se. Sej veš, kako je z mladostjo. Prepričan sem, da se bo poboljšal in v življenju še mnogo dosegal. Pridi sem, Aladin. Jaz verjamem vate. Povej, kaj bi rad bil, ko odrasteš? Ne vem še, stric, mogoče bi bil... Govori, povej, jaz sem bogat človek in moja dolžnost je, da ti pomagam. Aladinova mati je jokala od sreče ob teh besedah in se zahvaljevala nebu, da jima je poslalo tako dobrega sorodnika. Naslednji dan je stric vzel Aladina v mesto in mu nakupil samih lepih stvari. Ko sta se tako sprehajala, sta prišla tudi na obrobje mesta, v osko dolino med skalami. Stric, mislim, da bi se morala vrniti. Pozno je že. Počakaj, sinko moj. Pokazal ti bom nekaj zanimivega in tako čudovitega, da sploh ne moreš misliti. Tedaj je čarovnik dvignil nekaj velikih kamnov in v tleh so se pokazala skalna vrata. Pod nama leži votlina, v kateri je neizmeren zaklad, namenjen tebi. Dvigni vrata in vse bo tvoje. Aladin je bil prestrašen, vendar je ubogal. Kmalu so se kamnita vrata škripaje odprla in v odprtini so se pokazale strme stopnice. Vstopi, Aladin. Karkoli boš spodaj videl, je lahko tvoje. Vzemi, kar hočeš. Meni pa prinesi le majhno svetilko, ki gori na polici. Čisto zadaj v votlini. Nima posebne vrednosti, je le stara svetilka, ki bi jo rad imel v svoji zbirki. Previdno jo ugasni in daj v žep. Aladin se je previdno spustil po stopnicah in tipaje po stenah hodil skozi podzemne hodnike. Kmalu je prišel v veliko votlino, kjer se je vse lesketalo od zlata in dragih kamnov. Od vsega sijaja ga je kar ščemelo v očeh. Začel je nabirati dragocenosti in jih trpati v žepe, kolikor je mogel. Tedaj pa se je spomnil na svetilko in jo kmalu tudi našel. Ugasnil jo je in odaknil v žep. Vrnil se je do odprtine na vhodu, kjer ga je že nestrpno čakal stric. Aladin, pohiti! Ali imaš svetilko? Seveda imam, stric. Pomagaj mi že skozi to tesno luknjo. Zaradi polhnih žepov sem se zataknil. Najprej mi daj svetilko. Ne morem, ker je na dnu žepa. Najprej mi pomagaj ven, potem ti jo lahko izročim. Čarovnik je vedel, da daje svetilka moč nad vsemi duhovi. Ker mu jo je Aladin nameraval izročiti šele, ko bo prišel ven, se je zelo razjezil. Potisnil je Aladina nazaj v votlino in na vhod zavalil velikansko skalo.
Ves razdražen je odšel v svoje kraje in se tolažil z mislijo, da tudi nikomor drugemu ne bodo koristili podzemeljski zakladi, ki so zdaj ostali zaprti za vedno. Toda Aladin ni bil mrtev. Od padca v votlino se je le onesvestil. Mraz in vlaga sta ga kmalu zbudila. V trdi temi ni videl ničesar. Tipal je okoli sebe, tedaj pa se je spomnil, da ima v žepu svetilko. Vzel jo je iz žepa in s prsti tipal po njej, da bi našel odprtino za plamen. Ko je tako z rokami drsel po njej, se je pred njim nenadoma pojavil žareč blisk, iz katerega je stopil velik duh. Kaj mi ukazuješ, gospod moj? Sužen svetilke te posluša. Aladin se je zelo prestrašil, vendar je zaklical. Odpelji me iz te votline domov. Že v naslednjem trenutku se je Aladin znašel doma. Pred materjo, ki je zaskrbljena čakala, ker ga vso noč ni bilo domov. Povedal ji je, kaj se mu je zgodilo. Kakšen prevarant! Jaz pa sem mu verjela in sem ga imela za daljnega sorodnika. Le počakaj, bo že videl. Staro svetilko, ki si jo je tako želel, bova prodala. Samo še prej jo bom očistila. Takoj se je lotila dela. Komaj pa je začela svetilko drgniti, že se je v blisku pokazal duh. Kaj želiš, gospodarica moja? Sužen svetilke te posluša. Mati je od strahu skoraj omedlela. Aladin pa je vzel svetilko v roke in zaklical. Lačna sva, prinesi nama nekaj za večerjo. Duh je izginil in se kmalu vrnil z velikim zlatim pladnjem, na katerem so v zlatih skledah bile najboljše jedi. Duh je izginil, Aladin in mati pa sta se do sitega najedla. Pozneje sta prodala zlate sklede in prav dobro živela. Nekega dne pa se je zgodilo, da se je Aladin znašel v bližini sultanovega kopališča. Ravno takrat je mimo prišla sultanova hči, prelepa princesa Balbadura. Aladina je njena lepota tako prevzela, da je bil čisto omamljen. Šel je domov in več dni ni ne jedel, ne pil in ne spal. Mater je končno razkril vzrok svoje bolečine. In ker je tako, draga moja mati, te moram prositi, da stopiš do sultana in ga v mojem imenu zaprosiš za princesino roko. Aladin, sin moj, kako pa si to predstavljaš? Ali si znorel, sin perice in sultanova hči? Mati, moraš to storiti. Da pa ne boš prišla praznih rok pred vladarja, mu odnesi nekaj draguljev, ki sem jih nabral v votlini. Materi ni preostalo drugega, kot da izpolni sinovo željo. Prestrašena ob velikem sijaju v sprejemni dvorani, se je počasi približala prestolu, na katerem je sedel sultan. Mati je pokleknila in poljubila preprogo pred vladarjevimi nogami. Vsa v strahu mu je razodela sinovo prošnjo in mu izročila dragulje. Takole bomo naredili, spoštovana gospa. Darilo vašega sina bom sprejel, na njegovo prošnjo pa še bom odgovoril. Saj moramo njej še razmisliti. Naj se oglasi čez 2 meseca in sam zaprosi za roko moje hčere. Vendar pa mora za doto seboj privesti 100 sužnjev. Vsak pa mora nositi zabojček dragih kamnov, kot so tile. Če lahko to izpolni, potem je princesa njegova. Mati se je priklonila in zaskrbljena odšla. Doma je že na vratih srečala sina, ki jo je že nestrpno pričakoval. Joj, sin moj, le zakaj si tako nespameten in si si zaželel kar sultanovo hčer? Izbi si svojo prevzetnost iz glave, sicer te čaka poguba. Kaj? Ali je sultan odklonil mojo prošnjo? Ne, sprejel je tvoje darilo in ukazal, da se čez 2 meseca sam javi na dvoru. Ampak kakšne pogoje je postavil vladar? Sin moj, zadela te bo nesreča. Aladin je od matere izvedel vse podrobnosti njenega obiska na dvoru, nato pa se je ves vesel nasmejal. Mati draga, ne delaj si skrbi. Aladin je odšel v svojo sobo, izpod postelje vzel svetilko in jo podrgnil. Duhu iz svetilke, ki se je pojavil, je ukazal naj takoj pripravi poroko s princeso.
Duh je izginil, okoli Aladina pa so se nenadoma pojavili številni služabniki, ki so ga oblekli v najčudovitejšo obleko. Zunaj pred vrati pa ga je čakal dolg sprevod konjev in služabnikov, ki so nosili košare, polne zlata in draguljev. Sultan je kar osupnil ob vsej krasoti in je sprejel Aladinovo prošnjo za princesino roko. V velikem sijaju so praznovali poroko. In Aladin je živel s svojo lepo ženo in cesarjem v neskaljeni sreči.